zdaj sedimo v moji vadnici, ampak spodaj pod nami je pa moje skladišče, kjer sem imel shranjeno. Ravno smo prišli s turneje s predstavo Tesla z Hrvaške in sem imel shranjeno kompletno ozvočenje, lučni park, celotno scenografijo, unikatne inštrumente, ki jih v tej predstavi uporabljam, ki jih je tudi v bistvu treba zdaj na novo narediti, ker se jih niti kupiti ne da vseh. Tako da ja, škode sem imel po mojem nekje med 40.000 do 100.000 evri. Ne vem še, kaj bo zdaj delalo, ker tu zdaj smo v sušilnici in ne, ampak tukaj, ne vem, če pogledamo, imam od takih Neumann mikrofonov, ne, ki je vsak Jurija pa Teremin, skratka, en kup enih detajlčkov, ki pa skupaj kar hitro nanese. Tako da ja, ampak še vedno, no, to moram posebej poudariti, nisem najhujši primer. Tako da je prav, da se poišče, no, pa poišče tiste, ki je pa res hudo in so ostali brez stanovanja in brez skoraj tako rekoč vsega in da se tistim pomaga. Jaz sem kar uspešen glasbenik, tako da mislim, da bom z leti že nekako nazaj to prinesel. Je pa zanimivo, sem razmišljal dosti o tem, ne, saj je Slovenija tako pregovorno razdvojena država, narod, vsa ta leta razdvojen, uspešno se ga razdvaja, ampak taki trenutki pa s to solidarnostjo in sočutjem in bližino in empatijo konec koncev res kar malo se človek oddahne, no, da je še nekaj te človečnosti v nas. Pa še to bi rad povedal mogoče za konec, ker absolutno sam sem tudi fizik, ne sem glasbenik, jaz sem prepričan, da gre za ekstremni pojav, ki pa je posledica tudi podnebnih sprememb in stvari, ki se dogajajo, in se bojim, da ne bo enkraten in da verjetno ne bo stoleten. Upal bi sicer, da ja, no, ampak je treba po mojem zdaj na tem mestu res dobro premisliti, preveriti tudi posledice ponekod slabega urbanizma, prostorskega urejanja in se malo, no, načrtno lotiti te problematike, da ne bomo prvič gremo dosti entuziastično v takole akcijo, drugič pa mislim, da bo ta entuziazem malo padel, tako da to za konec.